Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o avtentičnosti. Zadnjič mi je ena gospa napisala mail, da bi bilo fino posneti en video o tem in je tu napisala svojo zgodbo, da se je odločila, da si bo dovolila opazovati svoje modre lase, se pravi, da se je začela siveti in da ne bo več prekrivala tega. In je rekla, da bi želela en video o tem, kako pomembno je, da smo avtentični. No, in potem sem se jaz pogovarjala z mojimi hčerkami in zdaj pa ena stvar. Jaz ne morem reči, nehajte se barvati, ker jaz sama se barvam. Jaz sama nimam enega sivega lasu, da se tako reče, sivih las nimam. In to pomeni, da me se ne bi bilo treba barvati, ampak z mojo mišjo barvo se ne počutim dobro. In zdaj, če tako gledamo, a sem jaz kaj manj avtentična, se pravi jaz, če se pobarvam? A bi bilo bolj, da bi bila jaz pač s to mišjo barvo in bi rekla, zdaj pa jaz se pa ne pretvarjam. No, jaz sem vprašala moje hčerke za nasvet. In smo prišli do zaključka, da nima veze, kakšno barvo las nosiš, da je bolj pomembno to, kaj izražaš, da je bolj pomembno to, da kdo ti si v srcu, ne barva las. Zdaj pa ena zadeva. Vemo, da zadnje čase lahko vidimo kar nekaj ljudi, jaz redko pogledam televizijo, ampak zadnjič sem se kar malo zgrozila, tako, ojoj, pa ne da obsojam, ampak tako, joja, ni škoda. Eno gospod sem videla na televiziji, ki se je precej nekega botoksa dala noter in zdaj ne zgleda dobro. No, to je moje mnenje. Jaz upam, da ne čutite tukaj, da obsojam, ker ne obsojam res nikogar, ampak druga stvar, spodbujam pa vas, bodite vi. Ampak bodite vi to, kar ste. Dober, pobarvaš lase. Tudi če bi bila jaz zelena, sem še zmerom jaz. Ampak druga zadeva pa je, ko sem jaz samo toliko nezadovoljna, da se hočem spremeniti in hočem postati nekdo drug. In si začnem popravljati stvari in si dam botoks tukaj, jaz ne uporabljam nobenih zadev, da se razumemo, pa tukaj in potem na koncu zgledam tako. Ne vem, če je to glih, veste, se me boste navadili, ko me boste dolg časa gledali, da bom tako, ampak zmerom bo nekaj za popraviti, to je dejstvo. Zmerom bo nekaj za popraviti. Zmerom bo nekaj, kar ne bom mogla sprejeti. In prejšnji dan razmišljam, Bog ima lepotilni salon. To je v knjigi Moč pozitivnega mišljenja. In Bog ima lepotilni salon. Zato, ker, glejte, ena stvar je lepota, ena stvar je, gube. Jaz kakorkoli obračam, 50krat se je obrnil števc na moji kilometrini. Pač imam neko modrost za sabo. Ampak po drugi strani pa moje telo je živa zadeva in moje telo se lahko obnavlja, če mu dam hranilne snovi, če se grem spat, če dovolj spim, moja koža lepša, če dovolj pijem, bo moja koža dehidrirana, hidrirana. Če dovolj beljakovin dobi moje telo, bo gradilo kolagen. Če imam pač te ključne vitamine in minerale, bo gradilo kolagen in bom dober. In druga stvar, če bom v pozitivni misli, v molitvi, če bom vsak dan nekaj naredila v tej smeri, da sem dober, se moj obraz razsvetli. Danes sem govorila z enim gospodom, ki je rekel, ampak to, kar si bila ti lansko leto ali pa danes, ti žariš nekaj drugega. Se reka, veš, to je vijolični plamen. Zdaj res delam s tem vijoličnim plamenom in toliko sem navdušena nad njim in vam bom pokazala, kako zgleda. Glejte, tukaj imam eno knjižico, dejansko zgleda tako, sebe si predstavljaš, da si tle na sred in to je aura okrog nas, tako kot žogica in tukaj so plameni, vijolični plameni. In potem si lahko predstavljate, da ta vijolični žarek gre vsako celico, da jo popravlja, da jo ščisti, da odstranjuje vse, kar ne paše, da iz tega auričnega polja odstrani vse entitete, vse stvari, kar vam ne paše, kar smo nabrali skozi življenje, vso težo, da gre to stran.
In zdaj, če pogledam, tle je odprt. Ljubljena prisotnost, jaz sem. Razširi in ohranjaj dejavnost vijoličnega očiščevalnega zdravilnega plamena v vseh delih mojega telesnega templja. Sprejemam, da se z bliskom tega svetega ognja skozi moje telo v njem zgradi preporod, obnovitev in metamorfoza, ki sproži njegovo celotno preobrazbo, popolnoma zdrav Božji tempelj. Jaz sem popolnoma odprta za izkušnjo popolnega zdravja svojega fizičnega telesa, zdaj in za vekomaj. In nadvse hvaležna sem za to. Jaz sem vijolični plamen, ki me čudežno ozdravi. Zdaj izražam zdravje vsak trenutek vsakega dne. Zahvaljujem se viru življenja za svoje zdaj udejanjeno polno zdravje. Glejte, to je ta moč vijoličnega plamena. To je to. No in zdaj dajmo še nekaj kart prehodu v novo dobo, da slišimo. Dejstvo je, da vsakič, ko razmišljamo pozitivno, sprožimo nek val pozitivne energije, ki se odraža na nas. To, kar razmišljamo, to smo. Kar razmišljaš, to govoriš. In kar se kotali po naših mislih, slej ko prej izrazimo. Ker, glejte, vsak, česar polno je srce, to usta govori. To je dejstvo. In če smo vse noter polni obsojanja, bomo govorili, bomo obsojali. In če smo v sebi noter polni sočutja, bomo vedno sočutni do ljudi. No pa da vidimo sporočila. Naj čustveni strup zapusti moje telo, nadangel Uriel. Ravno to, tako je ogenj, sveti ogenj, ki enostavno počisti vse, kar ne paše, kar izustimo oziroma kar smo kadarkoli v kateremkoli življenju nakopičili. Naslednje sporočilo je srčna čakra. Jaz sem ljubezen, vidim ljubezen. Dejstvo je, da kamorkoli se ozrem, lahko vidim ljubezen. In razlagala sem zdaj ene gospe, kako je izgledalo, ni dolgo nazaj, ne vem, če sem vam že govorila o tem, ampak ko so lastovke odhajale na jug. Jaz sem peljala našega kuža na sprehod in šla sem brez telefona, da vam povem, kaj taga jaz še nisem videla. To je bilo tako čarobno, ampak res čarobno. Sonce je zahajalo in je bilo to rdeče obzorje, čudovite barve. In tisoče lastovk so priletele nad koruzo, zaobkrožile nad mano in so delale osmice, tako par metrov nad mano in to rdeče nebo. Wow, sem jokala zraven od sreče, od ganjenosti, od tega. Wow! In naslednje jutro jih ni bilo več. In verjemite mi, ko bo pomlad, bo nova energija. Ampak zdaj pa ima vsak pri sebi svojo bitko za narediti. In ja, dajte razmišljati v tej smeri, kako boste počistili. Vem, da ni enostavno, ampak ker vi ste ustvarjalka nove zemlje. Ti si boginja, ustvarjalka nove dobe. Naj te vodi srce. Delaj samo to, kar tebe izpolnjuje, kar tebi veča energijo, kjer te duša poje. To je tisto, v čemer si dobra. In ja, življenje nam ponuja lekcije, lahko stopimo čez te lekcije in rečemo, tako pač je, in se nasmehnemo. In za vse tiste, ki rabite majčken podpore pri tem, da boste lažje šli skozi te spremembe, glejte, ključek, kristalni prehod v novo dobo. In tukaj gor je več kot 3 ure pozitivnih afirmacij v prvi in tretji osebi ob spremljavi kristalne lire. In vam povem, to je tako dober. In zdaj vam povem, kaj jaz delam. Vemo, da včasih so energije kar težke, ne? In takrat, ko občutim, da so res težke energije, si na telefon, to sem si naložila na telefon, si samo na telefonu predvajam dan po noči, čisto potiham, da igra od zadaj kristalna lira. In je tako, kot bi imela celo noč zvočno kopel. Jaz se zjutraj zbudim, ja, tako kot po zvočni kopeli. Čist potiham v ozadju noter, se sliši te
krasni zvoki kristalne lire in dejstvo je, da zvok očiščuje. In v ponoči, ko smo v mirovanju, ko smo v tem nezavednem delu, ko naše telo, fizično telo počiva, takrat enostavno ima kristalni zvok dostop do naše podzavesti in nam pomaga čistiti vzorce. Tako da, glejte, to so pripomočki, ki pomagajo pri tem, da človek lažje vzdržuje pozitivno energijo in ja, verjamem, da zdajle res seka, na polno. Ampak ne se pustiti. No, in potem sem še z eno gospo govorila, jaz sem rekla, pač smo tako kot strelovodi, kakor mičkam ven pogledaš, v koga trešči strela. Ne v tistega, ki je nekje potuhnjen, ampak tisti, ki upa pokazati glavo ven. In dejstvo je, da je čas, da postanemo toliko močnejši, da ne da te strela sesuje, ampak da si samo prevodnik in gre skozi tebe in gre v zemljo. A ne, ker strelovod je v osnovi prevodnik. Ja, trešči v njega strela, ampak je prevodnik in ni zaradi tega zjutraj nič zdelan. Zato, lejte, če v vašem življenju zdaj sekajo strele, pač okrepite se, postanite prevodniki, ne streljati nazaj, ne biti oddajnik strel, ampak prevodnik. Samo dovolite, gre skozi vas, to se vas ne tiče, bodite sočutni in vzdržujete visoko vibracijo, zato ker ta nova doba je doba sočutja, je doba veselja, je doba radosti, je doba smeha, je doba vsega tega lepega in vsak izmed nas hodi po svoji poti, ampak ja, cilj imamo pa isti. Tako da delajte na sebi in boste videli, stvarstvo vas bo vsekakor podprlo pri potovanju srce.